Spoštovane sodelavke in sodelavci, spoštovane študentke in študenti, marsikdo med nami si časov, ki jih trenutno preživljamo, ni zamislil niti v sanjah. Čez noč smo se bili tako rekoč prisiljeni prilagoditi neznanim razmeram, polnih ugibanj in neznank. Spreminjati smo začeli navade delovanja na vseh področjih, doma, v službi, pri preživljanju prostega časa in v javnem življenju. Je težko, a sem prepričan, da nam bo uspelo. Če bomo le verjeli, da lahko in če bomo kot družba držali skupaj. Izzivov, ki so pred nami, je še ogromno in če jim želimo stopiti nasproti, moramo ostati zdravi. Zato apeliram na vas, sledite higienskim zahtevam v času širjenja virusa. Umivajte si roke, uporabljajte razkužila, ko je to potrebno, upoštevajte socialno distanco. Omejitve gibanja na prostem in vse druge preventivne ukrepe, o katerih poslušate vaš čas, niso za manj. Na Univerzi v Ljubljani smo dogajanje v zvezi s koronavirusom vzeli skrajno resno. Bili smo med prvimi, ki smo pozvali k konkretnejšim ukrepom za preprečevanje širjenja virusa. Ustanovili smo posebno skupino strokovnjakov, ki je pripravila protokol ravnanja v primeru okužb s koronavirusom. Na podlagi izhodišč pristojnih organov smo do vključno 13. aprila oziroma do preklica podaljšali sklep, ki je sicer začel veljati 18. marca. Ta govori o veljavnosti vseh ukrepov o prekinitvi izvajanja vseh oblik neposrednega pedagoškega dela v predavalnicah in omejitvi osebnih stikov pri vseh aktivnostih na Univerzi v Ljubljani. Zato smo na Univerzi takoj prešli na elektronske oblike izvajanja pedagoških aktivnosti in ostale komunikacije. S požrtvovalnostjo naših zaposlenih smo namreč postavili številne oblike izvajanja študijskih obveznosti nadaljavo. Saj študij je področje, ki ga moramo vzdrževati, naši študentje študijske programe morajo zaključiti. Kolikor vem, delo v veliki meri na članicah poteka po začrtanem planu. Tam, kjer so prisotne tehnične težave, bodo te v kratkem odpravljene. Veliko skrb posvečamo tudi našim študentom tujini oziroma študentom na izmenjavi. Velika večina se jih je sicer že vrnila v domovino, jih pa ves čas obveščamo o dogajanju in nudimo ustrezno pomoč. Situaciji se bomo prilagodili tudi pri zagovori zaključnih del, ki bodo v času karantene potekali v elektronski obliki po natančno določenem protokolu. Procese dela skušamo ohranjati v teku, kolikor se le da, in kot univerza v največjem možnem obsegu skrbimo za dobrobit družbe. Na delovnih mestih ostajajo samo tiste sodelavke in sodelavci, ki dela ne morejo opravljati od doma. Tudi zato sem inštitutom, ki sodijo v okvir medicinske in veterinarske fakultete Univerze v Ljubljani, sklepom odredil, da izvajajo svojo dejavnost še naprej, ter da uslužbenci na delovnih mestih v okviru inštitutov opravljajo svoje delovne obveznosti v obsegu, ki ga določi predstojnik vsakega od inštitutov. Dejavnosti inštitutov namreč ni mogoče prekinjati, saj je nujna za zagotavljanje zdravstvene oskrbe na območju Republike Slovenije in je v nacionalnem interesu. Na tem mestu se za požrtovalnost pri reševanju situacije, v kateri smo se znašli, iskreno zahvaljujem našim študentom. Naj naštejem le nekaj njihovih pomembnih aktivnosti, s katerimi pomagajo slovenskim državljanom v teh težkih časih. V vladnem klicnem centru, ki prebivalcem omogoča dostop do zanesljivih informacij o epidemiji novega koronavirusa v Sloveniji, deluje okoli 70 študentov medicinske fakultete iz višjih letnikov. Študenti medicinske in zdravstvene fakultete so se skupaj odzvali na prošnjo Rdečega križa Slovenije za prostovoljstvo pri izvajanju nalog in aktivnosti v enoti za oskrbo bolnikov, ki deluje v mobilnem stacionarju. Študenti zdravstvene fakultete študijskega programa zdravstvene nege in študijskega programa babištva bodo UKC Ljubljana pomagali pri izvajanju zdravstvene nege pacijentov. Na pedagoški fakulteti deluje psihosocialna svetovalnica za študentke in študente, kjer so svetovalci v času zaprtja fakultet za svetovanja dostopni prek Skypa ali podobnih orodij. Sicer pa moram pohvaliti tudi vse ostale članice naše univerze, ki sodelujejo in po najboljših močeh pomaga državljanom Slovenije. Na primer, Fakulteta za šport podaja uporabne nasvete za gibanje, na Fakulteti za elektrotehniko in Fakulteti za strojništvo se angažirajo pri sestavljanju večjega števila respiratorjev
Na več fakultetah potekajo spletna izobraževanja o novi družbeni realnosti, ki je nismo vajeni, naprimer na ekonomski fakulteti, pa na fakulteti za družbene vede, ki opozarja tudi na nekatera tveganja in pasti, ki jih prinašajo družbeni mediji. Vse to počnejo naše članice, vse to in še več. Hvala vam, spoštovane sodelavke in sodelavci. Ko se bomo ponovno vrnili na stare tirnice, te pravzaprav ne bodo več enake. Spremembe bodo ostale, nekatere zavedno. Dobro vseh upam, da bo čim več takih, s pomočjo katerih se bo univerza kot ena najpomembnejših inštitucij v državi lahko še naprej razvijala. Kako bo s financiranjem visokega šolstva v prihodnje, ne vemo. Računam pa na to, da bodo prioritete strani proračuna upoštevane. Za vse načrte, ki smo si jih zadali, si želimo čim prejšnje sprejetje predloga novega zakona o znanstveno-raziskovalni in inovacijski dejavnosti. Enako si želimo tudi za novelo zakona o visokem šolstvu, pa tudi vse to ostaja zdaj pod vprašajem. Spoštovane sodelavke in sodelavci, študentke in študenti, situacija je resna. Ohraniti moramo trezno glavo, a ker verjamem vse nas, vem, da bomo zmogli prebroditi tudi čase, ki nam niso naklonjeni. Pomagajmo si, držimo skupaj, pa čeprav se ne moremo držati skupaj. Prek telefonov, Skypa, Zooma in drugih spletnih možnosti. Pogovarjamo se, ostanimo aktivni in predvsem zdravi. Srečno!